Erik Janža, tekme odpadajo ena za drugo. Kako je za nogometaše, vedno se morate pripravljati na drugega nasprotnika, čeprav s prejšnji sploh ne igrate? Ja, seveda ni lepo, ko se pripravljaš mesec pa pol do dva težkih priprav v mrazu, v snegu, tako da komaj čakaš tekme, vendar žal vreme nam ne gre na roko, ampak upam, da se bo naslednje popravilo in da bomo igrali tekme. V mesecu dni ste odigrali vsega tri tekme, vi celo samo dve, ker ste morali eno počivati zaradi kazni. Nekega tekmovalnega ritma zagotovo ni čutiti. Ja, seveda, tekmovalni ritem je malo zdaj na stranskem tiru, vendar naslednjem mesecu in čez dva meseca sledijo tekme praktično sreda, sobota, tako da bomo ujeli pravi ritem in mislim, da bo vse v redu. Aprila in maja vsak mesec po šest tekem, to je ogromno. Imate še rok kader, verjetno boste lahko zdržali tak tem. Ja, normalno. Mislim, da ne bo problema s tem natrpanim urnikom, kajti kader je širok, kvalitetna ekipa, tako da mislim, da s tem ne bo problema. Pred vami so tri zaporedne domače tekme, predvsem z psihološkega vidika zelo pomembne, glede na to, da je izkupiček v Domžalah bolj slab. Ja, res je. Zaenkrat nam doma ni steklo, vendar upam, da se nam bo s temi tremi tekmami to vrnilo in da bomo dobili pozitivni skupiček iz teh treh tekem. Prva v vrsti je Mura, ki ste jo zapustili januarja. Vaš nekdanji klub, šest let ste bili član tega kluba, srce kaj močneje bije? Pa dobro, neki čustveni naboj je, vendar zdaj sem član Domžal, vse bom naredil, da Domžale zmagajo in to je to. V ekipi Mure je prišlo do številnih sprememb, na kaj bi vi upozorili? Ja, upozoril bi na zelo hitre kontre, kajti so zelo mlada in hitra ekipa, tako da tu so lahko najbolj nevarni, ampak mi se bomo dobro pripravili in dali se od sebe. Za vami sta dva meseca v Domžalah, kako se počutite, kako ste zadovoljni z igrami na igrišču? Počutim se odlično, sicer pa na igrišču pričakujem še malce več, nisem se še ujel prav, vendar upam, da bo to v kratkem delovalo tako, kot mora. Najlepša hvala, srečno. Hvala vam.